zdravja in seveda tudi humanistike, ki jo vsi, ki smo malo starejši in smo seveda študirali kakšnih par desetletij nazaj, zelo dobro poznamo tudi iz osebne izkušnje. Smo se ravno pogovarjali, da smo vsi bili profesori in študenti. Danes pa verjetno, posebej mlajši kolegi, mlajši študenti, pravzaprav premalo vedo, ne, kdo je profesor Božidar Debenjak. In danes se bomo poskušali majčkeno, ne, oddolžiti te nevednosti. Torej, profesor Debenjak, najlepša hvala, da ste se odzvali našemu vabilu, da ste prišli danes k nam. Pravzaprav smo nekaj časa že imeli, bi rekla, to idejo, da bi vas radi videli v Mariboru in nekako me veseli, da smo se časovno uspeli uskladiti in da ste danes tukaj. Danes se bomo pogovarjali, torej zdaj tisti, ki morda ne veste, torej zdaj govorim za mlajše, bi rekla, mlajši del publike, torej moje študente, pa tudi še študente, bi rekla, koga drugega. Profesor Božidar Debenjak je oseba, ki je v slovenske, bi rekla, družboslovju, humanistiki in filozofiji, bi rekla, oseba, ki je vezana z Marksovo in Engelsovo filozofijo, je oseba, ki je imela nejo delež, oziroma o tem se bomo še pogovarjali, pri slovenskem prevodu izbranih del Marksa in Engelsa, ki so išli v petih zvezkih z stvarnim in imenskim kazalom posebej. Ne, in ki so zdaj, kot vemo, v bukvarni na voljo za, bi rekla, simbolične vsote denarja in jaz s mojim študentom vedno povem, da morajo takoj izbrati tiste 2 ali pa 3 evre in si to kupiti, ker tam pišemo neke stvari, ki bi jih pravzaprav morali vsi prebrati, ki se ukvarjajo z družboslovjem in humanistiko in s filozofijo prav tako, mogoče danes še bolj kot mi pred 30 leti, ampak no, o tem se bomo pogovarjali kasneje. Torej, lep dobro večer, profesor Debenjak. Ja, večer bo potekal tako, da bo naš nocojšnji gost imel najprej krajše predavanje z naslovom V tunelu kapitalizma ali že vidimo svetlobo na koncu tunela. Torej, vidimo, da je gospod profesor optimist. In na to bo en običajen pogovor, seveda malo krajši, glede na to, da bomo imeli uvodno predavanje in seveda tem sledi diskusija, ki ste že tukaj v dvorani navajeni. Tako, gospod profesor, izvolite. Vi ste me spomnili še na tiste čase, ko smo bili tovariši profesori, ne? Ja. No, zadnjič za 8. marec je ko sem ja šla rožico kupovar, za mojo maserko je bil en fantik, ki je rekel, da je on tovršici, edini je bil, ki sem tovršici prinesel rožico za 8. marec in jaz sem se tako nasmejala, sem rekla, evo še vedno so tovršice, ne? Nisem šla, gospe, točno. Pa se upravičujem, ampak bom zdaj povedal anekdoto, ker ste omenili tovariša profesorja. Mi smo imeli predavanja na filozofski pri vrati desno, v tej taki veliki predavalnici. Zdaj ne vem, kakšna je bila kapaciteta, ampak vedno je bilo premalo prostora. In gospod profesor je bil spodaj, mi zgore, enkrat sem bez dobil obisk mojega očeta. In sem rekel, veš kaj, zdaj nimam časa, je bil na predavanje. Je rekel, imaš ostabo, ne? No in potem imamo šlo z menoj na predavanje, smo tam nekje visoko gor sedela in potem smo mi vsi pisali, preko te še meni nek papir, pa no papir, pa nekje tam gor skosko, tako. Tako da on piše, pa to, pa gor, pa dol in gospod profesor ga gleda, vsakih toliko ga pogleda in vedno, ko kaj reče, ga gleda in vidi, da on skos nekje piše. Ne, tako da je bila že prav zanimiva neverbalna komunikacija potekala, ker morda je imel predstavo, da mogoče je kdo poseben prišel poslušati predavanje, ki ga ne pozna, iz kakve posebne inštitucije, ali kaj takšnega. No, potem je bil odmor, po odmoru je oče le ugotovil, da to ni za njega, da gre na čaj. Ne, in gospod profesor, ko je prišel noter, ne pretek levo zgore pogledal. No, tovariš profesor, ne. Torej, skratka, toliko, da veste, da kar zadeva, pa Maribor, zadnjikrat, ko sem bil v Mariboru, sem bil na povabilo v pekarni. No, zdaj se pa ponovno vidimo v tele družbi in dovolite, da najprej rečem nekaj besed, preden bomo prišli na debato. Tisto, kar je izhodišče za naslov, zakaj govorim o tunelu kapitalizma, vam bom takoj pojasnil.
Mi imamo v zgodovini kapitalizma, tam nekako se da slediti od leta 1815 zelo nazorno te dolge valove, ta dolgi krizni ciklus, kjer traja ena dolina pa en val, traja tako približno 25 do 30 let. In to se vleče skozi in skozi, pričemer za nas je za naše razmišljanje interesantno, da si pogledamo zadnje tri take valove. In sicer je v krizni dolini se dogajajo stvari, ki so, ki jih lahko imenujemo tunel. Skratka, tam se dogaja neka velika sprememba. Ko se je tista sprememba, strukturna sprememba zgodila, potem pride val, v katerem iz tega, sledijo razne zadevščine, skratka se nenadoma stvari dogajajo bolj gladko, bolj primerno ljudem in tako dalje. No, prvi tak tunel je bil od leta 1870 približno do 95. To je bila preobrazba iz kapitalizma, svobodne konkurence, monopolni kapitalizem. Potem je, ko se je to zgodilo, od leta 1895 pa tje do prve svetovne vojne, imamo obdobje monopolnega kapitalizma, v katerem se pa nenadoma stvari bolj gladko dogajajo v družbi. Nimamo tistega, terorija, zaradi katerega je bil recimo razglašen ob ustanovitvi druge internacionale 1. maj za delovski praznik. To je bil spomin na čikaške žrtve, ki so padle ob delovskih demonstracijah. In ko se je obnovila, ob stoletnici francoske revolucije obnovila druga internacionala, internacionala kot druga internacionala je sprejela tak spominski dan na teror, ki se je dogajal v času tunela. Zdaj pa nenadoma nastopi obdobje, ko tečejo stvari gladko. Kapital se je pripravljen sporazumevati, sindikati lahko dosegajo reforme, v sindikalizmu nastopi reformizem in vse mogoče take zadevšnje, to je vse čas od leta 1895-96 pa tja do prve svetovne vojne. Nastopi sveda vojna in nastopi ta spet nov tunel, neka velika kriza, ko gre v družbi slabo, ko se dogajajo vse mogoče spremembe, na obeh koncih tega sta dve svetovni vojni, med dvema svetovnima vojnama je vzpon fašizma, nacizma, stalinizma, tudi stalinski odgovor je, stalinizem z vso svojo ostrino nastopi v tem kriznem obdobju, v 30-ih letih najbolj, in od takrat naprej se stopnjuje. No, z letom 1944 pa se na način izplava iz tega tunela, tam nastopijo ti sporazumi Bretton Woods in podobne zadevšne. 45. organizacija Združenih narodov in tako naprej in tako dalje. Ob vsej hladni vojni vendarle imamo tisto, kar se je izvilo iz tega kriznega obdobja. Imamo keynesijanski regulirani kapitalizem, v katerem pravzaprav se začenja država blaginje. Se dogaja država blaginje ljudem, v tako imenovanem svobodnem svetu, zelo na zahodu, se godi relativno v redu. Velikih socialnih konfliktov ni. Na drugi strani seveda obstoji v
on stran tako imane železne zavese, obstoji razvojna diktatura, ki sama sebe imenuje socializem, oziroma kasneje realni socializem, a v bistvu to razvojna diktatura, katere osnovna parola je dohiteti in prehiteti, o tem poznaje. Skratka, to obdobje gladkega teka in socialnega sporazumevanja, ki je značilno za kenezijansko ekonomijo, to je za ekonomijo, ki ima anticiklično politiko in tako naprej in tako dalje, vse drugo, in obenem, ki skrbi za to, da se na strani potrošnikov najde dovolj sredstv za to, da živi industrija, skratka, da se neko ravnotežje vzpostavi med produkcijo in konsumpcijo, na ta način, da so konzumenti sposobni konzumirati. No, zdaj, ob koncu, takrat, ko se to obdobje, recimo že precej proti koncu, takrat seveda nastopi najprej kot neka zahteva, da se vendarle naredi korak naprej v demokratizaciji in podobnih zadevah, nastopi študentsko gibanje. Študentsko gibanje kaže, da nekaj ne štima v celotnem tem, koliko navidezno harmoničnem svetu. Ko pa študentsko gibanje bolj ali manj, ko rekel, v krizi in zatrto, takrat pa nastopi nov tunel. Kaj pa tunel od 70-ih let pa tja do, recimo, če postavimo sporedno z onim iz 19. stoletja nekako do kakšnega leta 1995 in kako dalje. No, v tem obdobju, skratka, se pa dogaja spet velika sprememba. Te spremembe, tisti, pa že precej ljudi v tej dvorani, ki so to spreminjanje tako ali drugače doživljali in občutili. Tu nenadoma ni več te nekdanje prijaznosti in ljubeznivosti. Država blaginje je bajet predraga. Najprej krizo razglasijo za nafto krizo, potem nastopi tako ena dolžniška kriza in tako naprej. Tako je vse take zadevšnje, ki pravzaprav samo pripovedujejo, da se nekaj dogaja, nekaj spreminja. Potem v sredi tega dogajanja se zgodi, da tisti šibkejši del kapitalizma, tako imenovani realni socializem, klone. Zavestno govorimo o šibkejšem delu kapitalizma, ker to je eden od modelov sicer z določenimi socialističnimi, zlasti če govorimo o Sovjetski zvezi in Sovjetskem bloku. To so v bistvu razvojna diktatura z določenimi socialističnimi parolami in z določenimi elementi zavzemanja za socialno pravičnost, ampak predvsem je to razvojna diktatura, usmerjena v konkurenco, v to, da se dohiti in prehiti razvitejši zahodni svet. Ta se zlomi tam leta 1989 do kraja. To je tako ani padec berlinskega zidu. Rezultat vsega skupaj, če gledate ekonomsko, pa ni nič takega, kar bi recimo bilo zelo obetavno, ampak nenadoma ugotovimo, da postane vzhodna Evropa liferant cenenih delavcev na črno, liferant prostitutk in tako naprej in tako dalje. Skratka, imamo upraviti z zelo grdimi, razpadnimi procesi teh družb, katerim z zahodne strani
ni ponujenega nič takega, kar bi naprimer spominjalo na Marshallov plan iz časa po drugi svetovni vojni. Skratka, kriza, ki je udarila tako sveta, je najprej za trenutek se zazdelo, da je nekako, kako bi rekel, kaj pomagala zahodnemu delu. Potem se pa začne tisto, potem se pa iz tega na koncu izvije, tisto, kar se je imelo izviti. Ampak zdaj, za razliko od prvih dveh izhodov, je ta tretji izhod drugačen. Ni optimističen, nima, kako bi rekel, zdaj nenadoma nekega življenja, ki bi bilo zelo ugodno in pomiri ljudi. V tem smislu, kot je treba, če vzamete, v času monopolnega kapitalizma se je živelo nenadoma ekonomsko gledano bolje kot prej. V času kenezijanske ekonomije se je nenadoma živelo bolje kot prej. Kaj pa zdaj? Zdaj pa nenadoma imamo tisto, kar je prišlo iz tega tunela, je pa ta globalizirani neoliberalni kapitalizem. In ta je pa tisti, s katerim smo zdaj soočeni. Skratka, prišli smo iz onega tunela ven, to, kar smo zagledali, kar smo se dalo potem prepoznati na luči, pa ni take vrste odgovor, kot sta bila prejšnja dva. Zaradi tega seveda moramo natanko pogledati, kaj imamo pred sabo. Zdaj, če še enkrat pogledamo nazaj. V času 1944-1989 smo imeli obdobje dveh sistemov, ekonomsko pomembnejši in zahodni. Samooklicani svobodni svet. Svet samooklicanega realnega socializma pa je bil svet razvojne diktature, ki hotel zahodnega dohiteti in prehiteti, bil je pa prešibak za to tekmovanje. Ko so v času študentskega gibanja vprašali Marcuseja, glede na to, da je bil takrat en od projektov, da ne se ta gibanja za spremembo prvega sveta povežejo z gibanji tretjega sveta, so ga vprašali, kaj pa je s tako enim drugim svetom. Na kar je Marcuse preprosto odgovoril, ta je pa prešibak za karkoli. Preprosto v strategiji neke takratne levice ni mogel igrati nobene pametne vloge. V krizi, o kateri sem govoril, skratka kriza, ki je nastopila po takrat, ko je nova levica povedala svoje, je bila pa kriza svinčenih let. Kriza tudi državnega terorja, marsikje suspenza svoboščin. Kriza, kjer je en del anarhistov šel v akcije, spomnimo se na skupino Bader-Meinhof in podobne grupacije, te so šle v akcije individualnega terorja zoper državo. Država je pa na te akcije odgovorila s totalno represijo. Takrat nimamo samo tistega, kar pri nas imenujemo svinčena leta, kar je bilo v bistvu z drugih razlogov, ampak prav tako represivno. Temveč imamo svinčena leta tudi v Nemčiji. Ljudje izgubljajo mesta, recimo na univerzi in tako naprej in tako dalje, zato, ker ne podpisujejo raznih takih, kako bi rekel, reptilskih papirjev in tako naprej. No, to se je trajalo precej časa, da se je cela stvar tam spremenila. Ampak najbolj svinčena od vseh stvari, ki se je zgodila v 70-ih letih, je bil pa državni udar v Čilu. Ta je odprl pot neoliberalnemu eksperimentu. Kako je, če uveljavimo principe čikaške škole?
to, ta ekonomska in socialna katastrofa za Čile skratka, je študijski primer. No, tu imamo seveda vprašanje tako ali nove desnice, ki se takrat pojavi, nova desnica nastopi s takimi parolami, kot češ socializem bo kmalu samo poglavje o zgodovini. Tako rekoč prostim. Nastopita seveda Margaret Thatcher in Ronald Reagan. Tu je recimo ena super mučna stvar za mene bila, ko sem videl, da se je v obrambo koraka Margaret Thatcher zoper britanske rudarje oglasil naš socialdemokrat Borut Pahor. Rekel, imela je prav. Veste, to je, ko je s to surovostjo nastopila Margaret Thatcher zoper britanske rudarje, takrat se dobro spomni, da je takrat kraljica Elizabeta se je postavila v bran, v zaščito teh rudarjev, na kar je začela Thatcherjeva groziti z republiko. Dvor je seveda odgovoril, da je kraljica tudi poglavarka anglikanske cerkve in da govori pač kot poglavarka anglikanske cerkve. To je bila situacija in pozaba na to pri nekom, ki se sam imenuje socialdemokrat, je seveda rekel klofuta za vse, ki to poslušamo, pa seveda ogledalo njegove nevednosti. To, tako da toliko, da vemo, kako je to. Skratka, ta, to, kar se je dogajalo v tem, vstopu v tunel, je seveda bilo, seveda grozno. Torej, skratka, obroževalna tekma je bila tista, ki je potem zlomila moč Sovjetske zveze, ki se je zakasnelo vendarle lotevala nekakšnih reform, spomnimo se na Gorbačova potem in tako naprej, ampak obroževalna tekma je zlomila vrat. Zdajmo v strani, koliko je obroževalna tekma oslabila tistega, ki jo je sam iniciral. Skratka, države za berlinskim zidom so bile soočene s protesti množic, ki so zahtevali človekove pravice. Zdelo se je, kot da gre za reprizo padca Bastilje. Nakrat je prišel Fukuyama, razglasil konc zgodovine in vekovečnost liberalne demokracije. Celo za ceno tega, da se ne bo nič več pomembnega v zgodovini dogajalo, da bo nastopil čisti dolgčas. To, vemo, kako je Fukuyama potem kasneje moral svoje rogoviline potem lepo požreti. Zakaj je Jugoslavija razpadla, vemo. Nemci bila na sceni dva projekta. En je bil vstop v evropske integracije, voden seveda tudi z iluzijo, da gre v EU za nadaljevanje države blaginje. Vse ni nihče si predstavljal, da se skače na neoliberalni voz. Drugo je pa model, ki ga je vlasti promovirala takrat armada Jugoslavije kot neke vrste azijskega tigra. Okrog obroževalne industrije in z vso močjo državnega aparata, unitarne države, ne bi postala Jugoslavija nekaj podobnega, kot so bile te azijski tigri. Ne, seveda je bila iluzija. Temu se je potem pridružila še Miloševičeva ideja, zma srbskih akademikov in Miloševiča ideja Srboslavije in to je potem do kraja uničilo to federativno državo in skratka pripeljalo do razdružitve in malenega razpada. Neoliberalizem pa je tist trenutek, ko je bil pa ta samo oklicani socializem, realni socializem zrušen, je pa pokazal svoj pravi obraz.
nihče ne bi verjel od nas, da, se, da so se res do te mere bali tega kvazi alternativnega modela, zato da smo vsi vedeli votu. Tisti, ki so, so se pa vendarle so se toliko bali, da so, da so bili pripravljeni, da so bili pripravljeni igrati, kot da so za državo blaginje. Potem, ko, pa, ko je bil pa ta kvazi alternativni sistem podrt, potem se pa začenjajo neoliberalne orgije. Podjetja so začela seliti produkcijo v dežele, ki so nudile delovno silo po dampinški ceni, v Evropi in Ameriki pa se je stopnjevalo odpuščanje. Ideologija neoliberalizma ubija ljudem v glavo, da je vsakdo v celoti zaslužen za svoj uspeh, je pa kriv za svoj neuspeh. Neoliberalizem je mirno pokazal, da vodi v pauperizacijo enega dela družbe in prelivanje bogatstva v drugi del družbe. Na to opozarja gibanje 29%. Vsa družba ne bo v nenehnem prerazdeljevanju bogatstva. Vse je samo še premoženje. Spravo, ni več podjetje, ampak je premoženje. Finance pa so dominantna oblika premoženja in z njimi se žonglira kot v Las Vegasu. To, kar se dogaja, nam daje priložnost, da se da dokončno položimo grobni kamen še na eno od iluzornih konstruktov. V 50-ih letih minulega stoletja je nastala teorija menedžerske revolucije. Njeni začetniki so bili nekdani teoretiki trotskizma, njeno bistvo pa je bilo, da je nastopila doba, ko so kapitalisti začeli izginjati, podjetja pa so v rokah menedžerjev in vodenja z menedžersko racionalnostjo. Po tej racionalnosti bo družba kot celota tudi racionalno se preurejala, se reformirala in tako naprej in tako dalje, zato je napočil čas za konc ideologij. Ampak te lepe sanje so ideološko pozabile na značaj kapitalizma. Prej v predstavitvi moje malenkosti je bil nekajkrat omenjen Karl Marx. Naj ga najprej citiram. Kaj je zapisal v predgovoru k prvi izdaji kapitala? Nikakor ne, kar tako. Likov kapitalista in zemljiškega lastnika nikakor ne slikam v rožnatih barvah. A tu gre za osebe le, kolikor so personifikacija ekonomskih kategorij, nosilci določenih razrednih razmerij in interesov. Moje stališče, ki pojmuje razvoj ekonomske formacije družbe kot naravoslovni proces, mora manj kot vsako drugo delati posameznika odgovornega za razmerja, katerih stvor socialno ostaja, pa ne se še, tudi še tako morda subjektivno dvigne nadnje. Skratka, vprašanje personifikacije, vprašanje poosebljenja družbenih razmerij. In ti gospodje, ki so tako vehementno govorili o menedžerski revoluciji, so preprosto pozabili na to, da kapital pač najde, če nima individualnega kapitalista, najde pač druge personifikacije. Dokler obstaja kapitalizem, se kapital personificira v osebah na določenih funkcijah sistema. Isto smo videli v takojnem realnem ali državnem monopolnem socializmu, ki je bil varianta kapitalizma in tam ni bilo čisto nič drugače. Nosilci posameznih funkcij so bili personifikacije družbenih razmerij. Ko v aglomeracijah kapitala, ki je organiziran kot societe anonim ali kot delniška družba, ima tudi svoje menedžerske personifikacije. In te nič ne spremeni na stvari to, da je te menedžerje mogoče kot
uslužbence odslovit z lepimi odpravninami. Zamenjajo pač druge osebe, ki so personifikacije tega istega razmerja. Ampak zdaj pridemo pa še to ene stvari, ki nam kaže tole neoliberalno obdobje. Posebnost kapitalizma v času neoliberalne globalizacije je ta, da je odvrgal kot ideološko navlako tudi tisto, kar ne legitimira vsak ekonomski sistem. Skrb za zadovoljanje človekovih potreb. To je deveta skrb. Ves čas se je delal kapitalizem, kot da je, pa tudi vsak sistem, skratka, je iskal svojo legitimacijo o tem, da je pravzaprav sobota zaradi človeka, če govorimo o bibličnem jeziku. Zdaj pa smo nenadoma prišli v situacijo, ko je človek zaradi sobote. Biblija je že v Starem testamentu govorila, da ima država neko anticiklično dolžnost. Spomnimo se tiste zgodbe o letih debelih in suhih krav. Vse klasične ekonomske teorije, razen najbolj grobih merkantilizmov, so kot legitimacijo sistema navajale vedno to, da omogoča svojim članom pošteno preživljanje z delom in zadovoljevanje svojih potreb. Sistem kazino kapitalizma pa spreminja vse udeležence družbe v igralce na srečo, ki ne sami poskrbijo za svoj dohodek ter za zadovoljevanje svojih potreb. S prekarnim delom v zavesti, da je družba štiripetinska, ena petina je že torej naprej odveč. Ta parola štiripetinske družbe je bila že tudi povedana v 80-ih letih. V razmahu neoliberalne globalizacije je pripadala posebna vloga deželam BRICS. Med njimi je Kitajska z dampeško produkcijo vsega mogočega potrošnega blaga služila za prikrivanje pauperizacije. Se so bili izdelki dampeško potrošnega, znižanje plač pa se ni toliko opazilo. Ampak, veste, če človek nekaj del časa tlači zemljo, ima tudi določene izkušnje, ki jih kasnejše generacije nimajo. Moja generacija se še spomni časov, ko je veljalo za japonske produkte, da so poceni in nekvalitetni, to, kar se današnjemu potrošniku zdi neverjetno. Po poti dampinških cen in kopiranja je šla Japonska tja do 50-ih let, danes pa je tehnološka velesila in njeni produkti v vrhunski ugled. Kitajska je ravno zdaj na prelomnici, ko začenja z vrhunskimi produkti, ki tudi ne bodo več poceni. S pauperiziranostjo Evrope bo takrat planila na dan z vso silo. Potem, če pogledamo, kaj nam hvalijo, recimo v svetu, v katerem živimo, hvalijo nam inovacije. Inovacije v imenu večje konkurenčnosti so vse kar po vrsti na škodo posameznikom in okolju. Začnimo s tistim, da danes vsi govorijo o logistiki. Zakaj govorijo o logistiki? V nekem trenutku je prišlo do odločitve, da se namesto skladišč uporabijo preprosto kamioni, ki so stalno na cesti. Skratka, javne ceste so postale so skladišče, skratka, tisto, kar je bilo zgrajeno z javnim denarjem, nenadoma postane skratka, vir novega nekega superprofita. Namesto, da bi podjetnik skrbel za založenje skladišč, imamo prevalitev skrbi na obskrbovalce, tovornjaki so postali potujoča skladišča, hipereksploatacija voznikov, preobremenitev javnih cest, prekomerna poraba fosilnih goriv z vsemi ekološkimi nasledki. To je prva taka inovacija. Potem naslednja inovacija
so nakupovalna središča. Namesto trgovin v naseljih imamo nakupovalna središča, katerih kupci upravijo kilometre nepotrebnih poti med policami in izgubljajo čas, ponudba blaga pa ni po potrebah potrošnikov, temveč po slučajnih interesih trgovine. Še recimo, kje pride do kakšnega, ko bi rekel, bankrota, skratka, kjer se potem razprodajajo določeni artikli, jih potem ta trgovina kupi in jih v različnih akcijah razprodaja in tako naprej in tako dalje. Skratka, ni bil to niti slučajno korak na bolje, ampak korak v škodo konzumenta. V centrih mest pa se šopirijo prodajalne prestižnega tekstila, za katere včasih obstoji resen sum, če niso morda kar pralnice denarja. Na ta način se da lahko manipulirati z finančnimi sredstvi. Potem govorimo o tem, o oskrbi s sadjem in zelenjavo, pa s cvetjem, pa tako naprej, tako dalje. Tudi to je nastopila inovacija, aukcijska prodaja. Na tej aukcijski prodaji tisti, ki so poraženci aukcijske prodaje, potem prodajajo, prenesejo k svojim kupcem tako rekoč odpadke, ostanke in brezvredno blago. In če pogledate naše trgovine, je Slovenija med tistimi izgubitelji, izgubitniki te zadeve. Inovacije v elektroniki so na en stran prinašale nove možnosti za širjenje vednosti in lažje delo, to je obogatitev. Ampak hkrati s tem pa te iste prinašajo seveda tudi drugo stvar. Inovacije na področju zabavne elektronike so dvorezne. Ene sicer pomenijo širjenje možnosti, druge pa v lovu za profitom prinašajo oženje čutnih zmožnosti, poenostavljena reprodukcija glasbe preprosto dela iz ljudi, ki glasbo poslušajo na ta način, invalide v primerjavi s prejšnjimi generacijami, ki so imele mnogo boljši sluh. Potem naslednja stvar je ta cel kup teh zadevščin nadomešča prave socialne kontakte z navideznimi ali pa zapira posameznika v izolacijo. Torej, skratka, določene te zadevščine so izrazito socialno destruktivne. No, zdaj pridemo naprej. Kapitalizem danes živi brez prepričljive legitimacijske doktrine. Parole o konkurenčnosti, fleksibilnosti, uspešnosti in podobno pač niso legitimacijska doktrina, ki bi imela kakršno koli težo. Vsebe so vrednostno prazne. Če jih primerjamo z velikimi besedami, vrednotnimi, kot je pravičnost, humanost, resnica in tako naprej, vidimo njihovo praznost. Če se vprašamo, čigava konkurenčnost, v čem in čemu? Ali z njo legitimiramo nepravičnost, da tisti, ki dela in s tem omogoča bogatstvo, trpi pogankanje? A je to ta konkurenčnost, tista, za katero se kaže zauzemati? Kakšna fleksibilnost? Če si mlajše generacije prisilil prekarno delo in jim onemogočil kakršnokoli načrtovanje življenja? V čem je uspešnost družbe, ki v njej množice posameznikov izgubljajo brez lastne krivde? V čem je uspešnost gospodarstva, ki je vse realno bogatstvo razglasilo za premoženje in ga s tem izenačilo s finančnimi baloni, s tem pa dodalo vrednosti realnega premoženja petkrat toliko navideznega premoženja v obliki financ? Kazino kapitalizem spominja na igro Črnega Petra, v kateri bi na vsako normalno karto prišlo pet črnih Petrov. Tako nastala fleksibilnost. Pomeni samo nenehno prehajanje realnega bogatstva z velikim številom opeharjencev.
Temu dodajmo še ugotovitev, da je bilo v zgodovini že nekaj situacij, ko so se dežele od realnega bogatstva obrnile v finančno špekuliranje, pa so potem hitro zatonile. Lepa zgodovinska zgleda sta Beneška republika in Holandija. Taka usoda utegne danes čakati Veliko Britanijo. Nasprotno je ravno, v čem je danes v tej situaciji gospodarski čudež Nemčije. Nemčija nima tega neskončnega balona, temveč ima realno premoženje. Zato seveda so januarja so gledali, kakšno je mnenje ljudi, komu ljudje v Nemčiji zaupajo. Nekaj se je skazalo, da poleg tega, da zelo visoko zaupajo policiji, izredno visoko zaupajo svojemu lastnemu delodajalcu. Zakaj? Zato, ker to niso lastniki premoženja, ampak so podjetniki, ki s tem, katerih zanos ekonomski pravzaprav vendarle rešuje delovna mesta. In to, skratka, oni so, 82% Nemcev zaupa policiji, 81% Nemcev zaupa svojemu lastnemu delodajalcu. Zanimivo je seveda tudi, kako se med temi raznimi kvalitetami zaupanja znajdeta obe krščanski cerkvi. Veste, da sta približno številčno enaki, to se pravi, da je nekako, če bi bilo 50%, skratka pa odštejmo od teh 50, še nekoliko odštejmo Turke in tako dalje, ki niso v teh krščanskih veroizpovedih, pa tiste, ki so neverujoče in tako naprej. Ampak vendar pride evangeličanska cerkev skoraj do polovice, na 42-43%, katoliška na 21. Če se vprašate, zakaj? To niso samo razni škandali, ki so tudi tam, kde recimo te v šolah, pedofilskih in podobne zadevšnje, to so bili hudi udarci. Ampak predvsem evangeličanska cerkev se ukvarja s tem, da skuša ugotoviti, kaj naj kristjan napravi v obdobju krize. In se med drugim postavlja tudi vprašanje, kaj je dolžnost podjetnika, ki je moral v krizi odpustiti toliko in toliko ljudi, ker drugače ni šlo. Ko se mu stanje izboljša, jih mora vzeti nazaj. Skratka, cerkev, ki se postavlja na to stališče, seveda je jasno, da uživa v Nemčiji mnogo večje zaupanje kot tista, ki se za to ne meni. No, mislim, govorim seveda v kraju, kjer imate o katoliški cerkvi še nekoliko bolj diferencirano lastno mnenje. Če gremo naprej, še enkrat, če pa je uspešnost ekonomije, ki goljofivo prišteva pokojnine med socialne transferje, mar ni znameniti medgeneracijski sporazum nastal kot izhod za oropane generacije, katerih privrčevani pokojninski viri so bili odzeti in porabljeni za druge namene. Kdo je izumil medgeneracijski sporazum? To je bil konservativni sociolog jezuit Oswald von Nellbräuning. In to porušeni Nemčiji. In tu je ugledal rešitev za tisti čas, dokler se vendar ne obnovi saldiran pokojninski sistem. Da so pa iz tega napravili trajno medgeneracijsko solidarnost, v času, v katerem so mlade generacije pahnene v prekarijat, je pa seveda posebna stopnja cinizma. Skratka, uspešnosti ne nihče ne govori
v zvezi s tem. Seveda so bile velike besede, ki pomenijo vrednote v zgodovini, že veliko krat zlorabljene. Ampak to ne legitimira tistih, ki so nam z ideološkimi tripi, naprimer s tem, da so pisali vrednote z veliko začetnico, skušali njihovo rabo osmešiti in priskutiti. Na drugi strani pa same vrednote še ne prinašajo spremembe. Na misel mi prihajajo spet Marksove besede z Grundrisse. Kapitalistična razmerja je treba minirati v njih samih. Vse drugo je donkihotstvo, pravi Marx. Zdaj, če razmišljamo o tem v današnjem trenutku. Eno od poti tega miniranja so recimo predlogi o temeljnem državljanskem dohodku. Ti terjajo temeljit premislek o stroških dela in o vsem drugem, obenem pa obetajo rešitev mnogih socialnih stisk in tudi sanacijo starostne eksistence ljudi. Druga od takih poti je zagotovo ugotovitev, da je šla pogobe vsa legitimacijska osnova kapitalizma. Torej neke vrste kolektivno spoznanje dost imamo. To bi namreč pomenilo v smislu Marksovih znanih besed, da si človeštvo zastavilo le take naloge, ki jih lahko reši, da je to postalo rešljiva naloga. Protestno gibanje zavzemimo Wall Street, seveda na to šele namiguje. Zato je bilo nadvse upravičeno Žičko vprašanje, kaj pride potem. Morda mora še miniti čas, ki ga je kapitalizmu odmeril Immanuel Wallerstein, ko bo izčrpana razlika med centrom in periferijo, iz katere kapital vleče ekstra profite. Wallerstein je pred 20 leti odmeril kapitalizmu še 50 let, ostalo bi torej še 30. Mlajši od mene boste to dočakali. Jaz bom takrat imel v zasluženem grobu 107 let, pa seveda ne bom več med tistimi, ki to doživljajo. Tudi vzpon dežel BRICS kaže, da je razlika med centrom in periferijo izginja nekoliko hitreje, kot je pričakoval Wallerstein. Se pravi, da je to pač neka točka optimizma, s katero lahko končam tale uvod. Profesor nas je prikoval na sedeže, tako da vam zavidam, da ste tam, medva sva tukaj, medva morava začeti. Torej, na koncu je posijala svetloba, ampak ta svetloba je še zelo, no, ni tako motna. Govorite o UTD, torej o novem premišljevanju, ustvarjanja človeka vrednega nekega življenja ali pa blagostanja. Na drugi strani pa projekt premišljevanja o tem, kar nam govorijo, da je normalno in upravičeno. Torej nekaka dezideologizacija zdajšnje ideologije. Dobro, po tej poti lahko gremo. Zdaj, v UTD-ju smo tukaj že poskušali razmišljati, ampak nam je vedno nekaj umanjkalo. Mogoče bo kaj iz publike na to temo prišlo. O teh ideoloških predpostavkah pa se mi zdi kar dosti premišljujemo. Ja. To, ko bi jaz zdaj lahko vedel za začetek, zdaj mogoče našte. No, torej, neko sem vas jaz, ko sva se prej pogovarjala pred začetkom tega uradnega dela, sem nam rekla, ne, da kako pravzaprav prenašate to, kar se nam dogaja. No, in mislim, da ste zdaj nekako dali odgovor. Mislim, prej ste rekli, da prenašate to
bi rekla, s tem, da čakate, kdaj se bodo domine sestavile. In zdaj, kako bi rekla, ste tudi odgovorili na to vprašanje, da torej domine se naj bi sestavile oziroma se sestavljajo. Na nek način se sestavljajo, tako kot ste pač, ne, Marksa citirali oziroma tisti, ki smo ga brali. Mogoče ne čisto, bi rekla, časovno in bi rekla lokacijsko, tako kot je pač Marks konec 19. stoletja mislil, ampak v principu se sestavljajo tako. Ne? Sestavljajo se na način, da pač, ne, kot je Marks rekel, če zdaj še tudi malo se vrneva na to, da pač kapitalizem ne bo propadil, dokaj ne bo izčrpal vseh možnosti, ki jih ima. Ne? In zdaj seveda na nek način ugotavljate, da kapitalizem počasi izčrpava vse možnosti. Ampak na nek način v zgodovini, ne, recimo ravno teh 150 let nazaj, je bilo to večkrat mišljeno že. Ne. Večkrat se je zdelo, kot da je kapitalizem že izčrpal svoje možnosti. Ne. In potem na nek način se je pokazal kot nek sistem, ki zelo bi rekla, ne, fascinantno se uspe prilagoditi, ne, nekim spremembam oziroma neke stvari, ki so mu bile prej recimo destruktivne ali pa so se kažele kot presežek, inkorporirati v svoje reprodukcijske strategije, ne, in potem preživeti, kot ste rekli, v neki novi fazi. Ne. Zakaj mislite, da zdaj ne bo tako? Ne, kar namreč to, da, se, ne, da, bo kapital, da je kapitalizem se izčrpal, da je prišel do meja svojih možnosti, so mislili pač vseh teh 150 let pač fazno. Ne. Zakaj mi mislite, da zdaj ne bo tako? Osnovno razmislek je tale, kaj je prišlo iz zadnje strukturne krize preobražanja. To, kar je pred nami, ni take vrste odgovor, kakršni so v prejšnjih časih reševali stvari. Ko je se zgodila prva globalizacija v času monopolnega kapitalizma, takrat se je vendarle živelo bolje. Leto 1913 je bilo vrhunsko leto gospodarsko, recimo. Ne? Potem čas po drugi svetovni vojni. Ja, te dežele, ki so živele v kenezijanskem modelu, so bile videti paradiž. Kljub seveda določene starim, ki je tam bil. Bili so do te mere videti paradiž, da so potem, recimo, ko smo prišli do osamosovitve, ljudje pri nas menili, da bodo prišli v ta paradiž s tem, da bodo igrali catch the cash in podobne igre. Skratka, to je bilo za mene veliko razočaranje nad, nad sposobnostjo, nad razumnostjo plemena, kateremu pripada, ne? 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 Mislim, ja? No, mislim, to, tako da to so, to, kar pa je zdaj prišlo, to pa nimate ene stvari, ki bi jo lahko postavili zraven pa rekli, zdaj se pa ljudem godi bolje. Ne, ne godi se jim bolje. Ljudje so izgubili delo, ljudje so izgubili stabilnost. Mlada generacija živi v prekarijatu. Skratka, nenehno na koncu čevlja. Ja, zdaj en problem je, mislim, ki ga jaz vidim. Problem je, da recimo, če primerjamo, ne vem, jaz rečem vedno recimo Marksa, ne? Koliko je Marks razumel procese eksploatacije, ne? In koliko jih razumejo ti mladi ljudje, ki so ostali praktično brez vsega. Ne? Jaz mojim študentom govorim, in to eni jemljajo kot oseben napad, da če oni razumejo, da so oni šolani za to, da bodo rezervna armada delavcev brez vsake službe celo življenje ali kaj podobnega. Ne? Ampak zdaj ta sposobnost refleksije tega stanja, ne? Se mi zdi, da je grozno upadla. Ne? Tudi, če gledava recimo 50 let nazaj, da ne govorimo, če gledava recimo 100 let ali pa 120 let nazaj. Ne? Zdaj je ta, bi rekla, proletariziran zahodni, bi rekla, proletariat, ne? Ker pač to je proletariat, ne glede na to, mislim, ne, kaktero definicijo, če zdaj ni malo noelno delo, ampak ne. Zameva pač, ne, je torej v mesnem odnosu in ima mezde, kakršne pač določa kapital. In tudi univerzalen temeljni dohodek na nek način zanimivo pade v to logiko. Ne?
Vsi ljudje pravzaprav nekako ne čutijo nobene potrebe, da bi reflektirali to stanje. Ne? Mislim, ta refleksija je bila recimo 130 let nazaj neverjetna v primerjavi s tem, kaj se zdaj dogaja. Ali pa bo prišlo do tega, kar tudi ne, na nek način Marx predpostavlja, da pravzaprav, ko produkcijske razmerja onemogočajo nadaljni razvoj proizvajalnih sil, ne, pač stvar objektivno propade. Ne? To je Marxova logika. Ne? Se pravi, stvar bo objektivno propadla, ljudje razumejo ali ne razumejo, zakaj gre, propadla bo zaradi tega, ker pač produkcijske razmerja več ne onemogočajo razvoj proizvajalnih sil, ker je pač osnovna, bi rekla, zgodovinska logika pri Marxu. Ne? Ja. Ja, pogledajte, tole, kar se je zgodilo s temle finančnim krahom, ki je bil, ne? Tak, ko se je z državnim denarjem, zbranim iz davkov, reševalo zavožene kazino kapitalistične špekulacije. Ne? Na kar potem seveda odgovor je ta, da potem pa tisti, ki je to ki mu je država segla pod roko, ga dvignila, potem se zakrohota države in zahteva od nje, da bo to še kar naprej delala. To kaže na popolno absurdnost cele zgodbe. Relacija med državo in kapitalom je bila več sta. Kapital je zagotavljal omogočil trajnostni razvoj samo v pogojih, ki jih je država postavila. Država je določene načine implementiranja kapitala preprosto prepovedala. Danes je seveda vprašanje, do katere mere niso te kriminalne zvrsti, ko bi rekel, preprosto polastila države. Vsakovrstni mafijski denari, kaj danes pomenijo. Zakaj nam danes tako krasno zvenijo tiste besede Brechtove, ne? In kaj je rob banke v primerjavi z ustanovitvijo banke? Ampak Brechta, kot vem, ki ga igrajo v Cankarju, je fenomenalna predstava, Slovenci ne gledajo, ne hodijo ga gledati. Ne, mislim, da bo to tako, ker vem, zelo hitro omaknjeni, ker je, kako bi rekla, ne, dvorana prazna, ta bi rekla popolna odsotnost refleksije v tem plemenu. Veste kaj, jaz bi vam še eno stvar rekel, jaz zelo rad imam Wolfa Biermana in Wolf Biermann je vzel od vzhodno-nemškega nekdanjega pesnika, ki je bil potem seveda sankcioniran ravno zato, ker je podpiral Biermana, Kunerta je vzel eno pesem, kako sem postal riba. Če bi vam to pesem, če bi mi jo lahko prebral tukaj, zdaj ta trenutek, bi vam morda dala odgovor na en košek vprašanja, zakaj mlade generacije ta hip še ne reflektirajo. Ta pesem govori tako, od 27. maja so se vode dvignile, ljudje so bežali, eni peš, eni zvozili, eni se skup na visoke kraje, gor česti, dokler ni še tega vse skup poplavilo. In potem je voda vse preplavila. Ljudje, ki so se utapljali, nekateri so prepevali s hripovim glasom, nekateri so upili, nekateri so protestirali na tak in drugačen način. Marsikaj je potonilo. Pravi, potem jaz sem pa ugotovil, da so me učili, ko sem bil mlad. Da kdo se v mladosti, da se kdo se ni pripravljen prilagoliti. S tem je konec. In nenadoma sem začel tudi mi ta novi element prija. Začele so mi rasti luske po telesu, roke so se mi, in noge so se mi spremenile v plavuti in že plovem spodaj v tem novem elementu. Ampak samo ena skrb me pa prevzema. Kaj bo, ko bo ta voda spet upadla? Ker postati spet človek, če to nisi bil, je skrajno težko in skrajno velik problem.
To je približno vsebina te pesmi. Zelo zgovorna pesem. Mislim, da si jo velja zapomniti, si jo spomniti ob teh zadevšnah. Ta povoden, ki jo odplavlja svet, v katerem smo živeli prej, pri nas, ki smo tukaj povzroča še, da še vpijamo na površini, ne? Ampak mnogi so pa že postali ribe. Samo seveda to, kot rečeno, ker vode prej ali slej tudi uplahnajo, to potem seveda ni dokončna rešitev. Je pa nekaj za opomin, veste, to pa je. Ja.